Neoliberalni kapitalizem je s tajnimi prostotrgovinskimi sporazumi, kot so TISA in CETA, kjer se mimo nas odloča o naši sedanjosti in prihodnosti, dosegel svoj novi vrhunec na brezsramni koračici profita. Kapitalizem je zmožen najbolj perfidne oblike nadzora, napredne misli in psihološke manipulacije ter izčrpavanja, bolj kot vsi sistemi do sedanje zgodovini. Če so se morali v 19. stoletju državni aparati vstajo dušiti iz cenzuro, tiska in prepovedi političnega delovanja, kapitalizmu danes še tega ni treba. Njegova varovalka je ugrajena že v sam sistem v imperativ ekonomskega nasilja, ki mu lahko rečemo tudi ekonomski fašizem. Stanje kolektivne zavesti in planeta pa zahteva, da ne mudoma pretrgamo s to nepravo škodljivo smerjo razvoja. Posledice takega sistema so v tem, da je človek le še potrošna roba, blago, stroj oziroma objekt na tako imenovanem svobodnem trgu. Kapitalizem pa načrtno proizvaja in hkrati potrebuje nesrečne ljudi, nesrečne potrošnike, da lahko na njihovi nesreči in bolezni služi dobičke zgolj peščica. Tajni sporazumi korporacij in njihovih pajdašev, ki so preko lobistov, teh je samo v EU nekaj 10 tisoč, že sicer krojijo zakonodajo po svoji meri v tako imenovani demokraciji, ki so ključni akterji v pogajanjih. In prosta trgovina, vse to je le izraz zmage močnejšega. To je tistega, ki je bolj agresiven, bolj, tako in rekovaj, podjeten, manj pošten v resnici, neobčutljiv, brezvesten. To je izraz makiavelizma, vse nasproti zaželjeni, blagodejni solidarnosti, horizontalni demokratičnosti, vključenosti in humanosti. Večina držav se je na žalost okoličnem globalizacije prilagodila z obliko tržne države, kjer država neposrečno škodljivo sledi zahtevam in pritiskom globalizacijskih akterjev, kar je tekma do dna. Država je tako le še podaljšana roka korporacij in če dalje manj služi interesom in pravim avtentičnim potrebam državljanom, javnemu, skupnemu dobru. Javno zato nikakor ne bi smela zaupati zagotovilom pogajalcev čezatlantskih prostotrgovinskih partnerstv, da se prehrambeni standardi ne bodo znižali. Treba se je zavedati, da bo v EU dovoljeno uvoz hrane, ki ne bo dosegala lokalnih, še dosedanjih standardov, ki že danes niso kontrolirani, tako kot bi mogli biti. Kmetje bojo trpeli neozdržno konkurenco. Sporazum TTIP je torej popolno orožje korporacij proti obstoječim in bodočim standardom varne hrane. Posebna past pa se skriva v zavajajočem izgovoru, da bodo standardi temeljili na trdni in zanesljivi znanosti. Vemo, v čigavem interesu, nažalost, dan danes že deluje velik del konvencionalne znanosti v pogojih težnje za dobičkom, ko je ta vedno manj neodvisna in nepristranska. V resnici je taka znanost industriji prijazna znanost in direktni napad na načelo previdnosti. To načelo previdnosti se torej krši sistemsko, ti sporazumi so zgolj pika na i. Tudi temu se moramo. Če se vrnem in ponazorim s primerom iz prakse, po evropski zakonodaji mora biti živila, naprimer vsebnosti genetsko spremenjenih organizmov označena, v ZDA pa ne. Če v EU sprejmemo zakonodajo ZDA, to pomeni, da se ne bomo več sami odločili o tem, ali bomo jedli hrano z GSO ali ne, o tem bodo odločili proizvajalci oziroma korporacije. To je dodatno kršenje osnovne človekove pravice do zdrave hrane. Poleg tega so najbolj močne lobistične skupine prav z področja kmetijstva. Nekatere najmočnejše k sodelovanju povabil celo generalni direktorat za trgovino Evropske komisije. Podjetja iz agroživilske panoge tudi močno podpira intenzivno sodelovanje javnih agencij za varno hrano, ameriško FDA in evropsko FSA agencije, ki ne bi bile regulatorne, pa so pod vplivom kapitalskih lobijev. In tako tudi raziskave, ki jih uporabljajo kot argument, na katere se sklicujejo, so vpletene in odraz konflikta interesov. Prvi korak odstranjevanja trgovinskih ovir na področju kmetijstva je tako koncept vzajemne pripoznave varnostnih standardov kot enakovrednih, čimer bo produkt po nižjih ameriških standardih, naprimer, avtomatično pripuščen na sedaj še strožji evropski trg. Resni problemi bodo tako nastali na področju ravnanja z zelenimi živalmi, na področju označevanja hrane, higienskih varnostnih standardov, vključno s pravili glede pesticidov in GSO. Ko bo Evropska unija enkrat sprejela nižje ameriške standarde za uvožene proizvode, bo naslednji logičen korak industrije harmonizacija oziroma poskus izenačevanja teh standardov med ZDA in EU. Tip bo tudi močno povečal
vpliv korporacij na politično odločanje, kar pa je naslednja velika dilema. Pa to bo na to nadaljno krojilo usodo kmetijstva in varne hrane za vnaprej in zaprlo možnosti za preobrazbo kmetijstva vso naravno in zares vzdržno. Nasprotno, vsak poskus zakonodajnega ukrepa, ki bo zagovarjal trajnostno pridelavo hrane, bo označen za trgovinsko oviro. To je pravo uresničenje sanj velikih in vplivnih skupin ameriškega ministrstva za gospodarstvo, ki to načrtuje že dolgo časa, za širšo javnost pa je to ne sanje, temveč nočna mora. Sedaj še na splošnejši del, da je treba podariti, da je tudi sicer že Evropska komisija, namreč to, kar se danes, za kar smo se zbrali pohvalno tako velikem številu, je namreč samo vrh ledene gore. Tudi sicer je Evropska komisija nedemokratična institucija pod vplivom velikih lobističnih skupin, ki krojijo zakonodajo na evropski ravni, zato je v Evropi in pri nas je potrebno prihodnosti potreben razmislek o nujni demokratizaciji organov Evropske unije ter snovanje ukrepov za snovanje novih politik soodločanja od spoda in od zgora, ki bo nadomestila sedanje pasivno sledenje politikam izvršenih dejstev pod vplivom korporativnega kapitala in ki se slepo izvršuje strani naših lakajev, tako imenovanih političnih predstavnikov. Če bo ti vseboval mehanizem za reševanje sporov med investitorjem in državo investicije, kar je gre za usporedni, nelegitimni pravni sistem, bodo korporacije dobile še močnejše orodje za vlaganje, na primer, direktnih tožb proti celi Evropski uniji in zadali posameznim državam članicam, ki bi jih sprejeli druge regulatorne ukrepe na nižjih ravneh, kar bi pomenilo posredno tudi dodatni pritisk na javne, že tako osiromašene javne finance, kar se bo na to posledično preneslo skozi ukrepe dodatnega varčevanja bremen tega spet na pleča državljanov, ki so že tako deprivilegirani. Če bo odločanje o pomembnih področjih družbenega življenja preneseno na te globalne trgovinske pogajalce, ki ni mogoče pripisati in izterjati, kaj še izterjati odgovornosti, je to popoln zaton oziroma smrt demokracije. Prav tako so ogroženi razvoj, življenje, zdravje, kadar so državljane bistvene storitve javne, kot so zdravstveno varstvo, oskrba z vodo, električno energijo, šolstvo, javni prevoz in tako dalje, kadar bi služile zgolj plemenitelju dobička namesto interesom pravim potrebam državljanov. Vse to je predmet sporazuma TISA, medtem ko so že drugi omenili, da privatizacija itak vodi ponavadi v povečevanje cen storitev za nižjo kvaliteto. Skratka, storitve, ki so v javnem interesu, se morajo nujno izvajati izključno v javnem interesu. Pod nadzorom javnosti potrebujejo močno regulacijo ter demokratizacijo. Prosto trgovinski sporazumi korporacijam tako zagotavljajo neomejen dostop do trgu, zaščito pred konkurenco, ki se sicer najmo spisuje, da je to imeno večje konkurenčnosti paradoksno, divjo privatizacijo, deregulacijo, uničevanje okolja in olajšano nadaljne izkoriščanje naravnih omejenih virov in človeških virov. Skratka, priča smo transnacionalnemu socialnemu inženiringu, ker se bojo tudi šipkejše države, če bodo to sprejela močnejše prisiljene, tako je drugače prilagoditi tem sprejetim ukrepom, kar predstavlja korporativni kolonializem, izgradnjo korporativnega, oligarhičnega svetovnega reda kot tiranije kapitala, ki se seveda kot vsak parazit dolgoročno vpije, nažalost seveda tudi svojega gostitelja, torej človeka in njegovo življenjsko okolje. Nerazdružljivi dvojček, ki ga ponujejo strukturne reforme in varčevalni ukrepi, naj bi ustvarjal pogoje za investicije, konkurenco in gospodarsko rast, čeprav tudi vidimo, da tudi to ne drži vedno, saj se rast lahko celo zmanjša v pretiranem varčevanju, kar je še ena padla dogma neoliberalne agende. Vedno pa drži, da ne glede na gospodarski ciklus ali v recesiji, ali gre je pozitivni, se tekom zadnjih desetletij izrazito povečuje neenakost, družbena neenakost in kupi in zgolj popičijo dobički peščice. Tako preko investicij korporacije narekujejo smer gospodarstva in razvoja držav. Prosti trg oziroma tako imenovani prosti trg je v resnici vedno trg oligo ali monopolistov, je tekma do dna, je razčlovečenje, je barbarstvo. Kapitalizem pri tem ne sprejema kompromisov, kot smo videli že v velikih zgodovinskih primerih, temveč nas ravno s svojimi načeli pripelje do ekstrema, do roba, hkrati pa se vseh nasprotnikov, resni nasprotnikov želi znebiti, pri čemer ne izbira metod. Za konec, kakšne so možnosti rešitev, kakšne strategije naj bi obrala napredna civilna družba in družbeno-politične sile, tako znotraj država kot internacionalno. Država mora postati
stvar državljanov in je njena temeljna naloga je znati upravljati skupaj. Če to izgubi, izgubi tudi svojo legitimnost, kajti človek je vrednota in neslučajnost. Pri tem pa imajo ljudje, sami ljudje, ljudstvo pravico participirati pri sprejemanju odločitev, ki vplivajo na njihovo življenje in blagostanje. In to na neposreden način, ki edino pripelje do končnih odločitev, seveda ob ustreznem ozaveščanju njihovo korist in nujo. Za zgled nam pri tem lahko služijo določeni deli Latinske Amerike, ki je bila ena prvih žrtev neoliberalne dogme in se je deloma tudi uspešno uprla. Poleg dobrih sistemskih rešitev na nacionalnih nivojih, naprimer participativni proračun, kooperative in posebne pravice zemlje, kot samostojne nosilke pravice, treba izpostaviti primer Ekvadorja, ekvadorske vlade, in s tem zaključujem počasi, ki je uspela celo na nivoju organizacije Združenih narodov uveljaviti neko pravilo, ki bo lahko se uprlo te korporativni logiki. Podobno moramo v Sloveniji in širše vršiti pritiske na vlado in evropske institucije, da preučijo možnosti, kako bi izključili vse ključne področje teh sporazumov iz predmeta sporazuma. Kot zgled za konec pa zares organiziranega upora naj navedem našo organizacijo Združene levice, ki zavrača kapitalizem in ponuja sistemsko alternativo. Drugo pa je tudi spodbudna sestava naše široke koalicije, ki mora še postati trajna oblika organiziranega upora proti vsem oblikam dotiranja izkoriščanja. Smrt korporacijam in kapitalizmu, svoboda ljudem in preživetje planetu.